Dober dan, želim. Moje ime je Marko Bajec. Prihajam iz Fakultete za računalništvo in informatiko, kjer predavam predmete s področja informacijskih sistemov in podatkovnih baz. Vodim laboratorij za podatkovne tehnologije in zadnjih nekaj let tudi democenter za internet stvari. No, v tem predavanju danes bi vam pa želel predstaviti sistem za avtomatsko prevajanje predavanj, ki smo ga poimenovali Tolmač. Ta sistem uporablja nekatere govorne tehnologije, ki so predmet tega posveta. Najprej nekaj ozadja. Kot mnogi veste, na Univerzi v Ljubljani potekajo večinoma predavanje v slovenskem jeziku, kar tudi zahteva naša zakonodaja in je v smislu ohranjanja jezika in jezikovne identitete tudi smiselno, vendar to postavlja določene omejitve pri internacionalizaciji, to je pri pridobivanju študentov iz tujino in tudi učiteljev iz tujine. No, in ena od možnih rešitev, ki si jih je Univerza v Ljubljani zamislila, je razvoj strojnega prevajalnika, ki bi študentom omogočal, da lahko spremljajo predavanja v slovenščini, čeprav slovenskega jezika ne razumejo. To bi izgledalo približno tako, da ko bi tuji študent prišel v predavalnico, bi se prijavil na poseben portal s svojim računalnikom, tablico ali telefonom in spremljal prevode govora, ki ga predavanj, ki jih izvaja profesor. Razvoj takega sistema je seveda izjemno kompliciran in zahteva vsaj štiri komponente, ki delujejo v nekem cevovodu, če se tako izrazim. Najprej strojni razpoznavalnik, ki zna iz govora razumeti oziroma govor pretvoriti v tekst. Potem je strojni punktuator, ki ta tekst opremi z osnovnimi ločili in pa velikimi začetnicami. Potem je strojni prevajalnik, ki zna prevesti tak tekst v ciljni jezik, recimo angleščina, nemščina in tako naprej. In opcijsko še sintetizator, ki zna preveden tekst nazaj pretvoriti v govor. No, v nadaljevanju vam bom pokazal, dokje smo prišli pri razvoju teh štirih komponent. Ta projekt se je sicer začel junija 2019, torej ne traja tako zelo dolgo. Kot rečeno, je naročnik Univerza v Ljubljani, kot izvajalci pa smo iz Laboratorija za podatkovne tehnologije z Iztokom Leborbajcem kot vodjo razvoja. Med drugimi sodelavci velja omeniti še dr. Simona Kreka iz Centra za jezikovne tehnologije in pa dr. Marka Robnika Šikonje iz Univerze v Ljubljani, torej tudi z naše fakultete. Predvsem sta nam bila pomoč pri pridobivanju podatkovnih virov in pa še dr. Miha Rihar iz Inštituta Jožef Štefan, ki je prispeval prvo verzijo prevajalnika. Najprej si poglejmo idejno zasnovo. Torej, tujemu študentu je na voljo poseben portal, preko katerega lahko pregleduje posnetke predavanj. Glede na to, kakšne pravice ima, torej na katerih fakultetah je izbral predmete, se mu na seznamu pokažejo predavanja, do katerih ima pravico. Na seznamu vidi tako predavanja, ki so že zaključena, kot tudi tista, ki so še v teku. Če neko predavanje izbere, se mu na levi strani prikazujejo v živo podnapisi, na desni strani z nekaj malega zamika pa prevodi v ciljni jezik. Študent lahko to gleda tudi v posebnem fokusnem načinu, kjer nima slovenskih podnapisov,
ampak samo pod napise v ciljnem jeziku. V učilnici ima profesor na voljo samo konzolo, torej nek mali operaterski ekranček, ki bo bil v končni fazi vgrajen v mize in preko katerega lahko spremlja, ali je trenutno prevajanje v teku ali ni, lahko ga tudi začasno zaustavi ali tudi prekine. Vse informacije konzola prejema prek interneta iz baze podatkov, kjer so vpisani urnik in vse ostale potrebne informacije, tako da profesorju v resnici ni potrebno nič kot samo, da si nadene audiovizualno opremo in začne s predavanji. Na tej konzoli kvečemu samo vidi, vkolikor bi prišlo do kakršnekoli težave. Poleg že prikazanega so v sklopu tolmača na voljo tudi druge funkcionalnosti. Funkcionalnost za urejanje slovarja strokovnega izrazoslovja, kar je izjemno pomembno, saj pri mnogih predmetih se uporabljajo izrazi, ki jih v začetku ne bomo imeli v slovarju. Potem možnost urejanja prepisov in prevodov, dodajanje videogradiva in predstavitvenih datotek, ki so se uporabljale pri predavanju, in tudi sinteza v govor izbranega tujega jezika za tiste študente, ki bi želeli poslušati simultano prevedena predavanja. No, poglejmo si še arhitekturo rešitve. Na sliki imate visokonivojsko arhitekturo, jasno, da potrebujemo v učilnici neko audio-video opremo. Izkaže se seveda, da ni vseeno, kakšna ta oprema je, zato jo mislimo na univerzi tudi poenotiti. Kar še je v učilnici, je ekran na dotik, kar sem vam ravno prej prikazoval. V resnici gre za eno preprosto, za en preprosto, preprosti mikrokontroler z ekranom na dotik in z nekaj malo akcij. Torej lahko izberemo predavatelja, predmet, lahko začnemo, ustavimo avtomatsko prevajanje, lahko izpisujemo transkripte in prevode. V ozadju se skupaj poteka na skupnih strežnikih, kjer se izvaja tako razpoznava kot prevajanje. No in vse te informacije so pa potem na voljo v na ustrezni način preko različnih kanalov, torej preko uporabniške mobilne aplikacije, preko portala in na voljo tudi administratorski portal. No, podrobnejša arhitektura je malo bolj komplicirana, ampak mogoče ni tako pomembna za to predstavitev, zato bi jo preskočil. Za izdelavo vseh štirih komponent smo uporabili različne pristope in ogrodja, katerim skupna lastnost je to, da temeljijo na globokih nevronskih mrežah, torej na nevronskih mrežah z velikim številom vmesnih nivojev. No, sedaj bi vam pa želel predstaviti nekaj rešitev. Pripravljenih imam več video demo programov. Najpomembnejši je seveda prvi, s katerim vam bom pokazal trenutno stanje tolmača, torej sistema za simultano prevajanje slovenskih predavanj. Potem vam bom pokazal še sklepetalnik, to je sistem, ki uporablja razpoznavo slovenskega jezika in pripravljen odgovor sintetizira v slovenski govor. Potem vam bom pokazal še prevajalnik, ki razpozna slovenski jezik, prevede v angleščino in potem sintetizira v angleški jezik. To je precej podobno kot torej funkcionalnost tolmača, ali da smo tukaj vključili še sintezo v angleški jezik. In kot zadnje vam pokažem še demo programa, ki podpisuje TV program v živo.
Lepo pozdravljeni na naši fakulteti. Ime mi je Arne in v laboratoriju za podatkovne tehnologije pomagam pri razvoju sistema za avtomatsko prevajanje. Sistem bo na voljo vsem tujim študentom. Pomagal jim bo spremljati predavanja, ki potekajo v slovenskem jeziku. Govor predavatelja se bo avtomatsko prevajal. Študenti bodo lahko prevode spremljali prek posebne aplikacije na telefonu ali računalniku. Izbirali bodo lahko med prevajanjem v različne jezike. Za nekatere jezike bo mogoče besedilo pretvoriti nazaj v govor. Sistem, ki ga spremljate sedaj, je prva verzija. Na sistemu delamo veliko in vsak dan postaja boljši. To je vse z moje strani in upam, da se kmalu spet vidimo. Hvala. Preden nadaljujemo, najprej nekaj poudarkov. Verjetno ste opazili, da se tekst simultano izpisuje, vendar se včasih popravi, tudi ko je že izpisan. To je v resnici posledica delovanja razpoznavalnika, ki najprej iz razpoznanih fonemov izpiše najverjetnejšo besedo, kasneje pa preveri tudi, katere kombinacije besed so najverjetnejše. Zato se včasih zgodi, da čez nekaj besed oceni, da je bila morda beseda, ki jo je že razpoznal zgolj iz fonemov, najverjetneje neka druga beseda glede na ostalo, kar je pač bilo izrečeno. No in posledično se take besede potem kasneje spremenijo. Prav tako v tem našem sistemu po razpoznavi uporabimo tudi tako imenovan punktuator, ki postavlja ločila, dočim v tej verziji ima še nekaj težav z končnimi pikami. Predstavljam vam še sistem, ki omogoča različne kombinacije uporabe razpoznavalnika, prevajalnika in sintetizatorja. Najprej vam bom pokazal preprost klepetalnik, torej sistem, ki ga nekaj vprašam in odgovori. Torej bom uporabil razpoznavalnik in pa sintetizator. Kakšna je del... So... Oh. Na to vprašanje žal nimam odgovora. No, to je bila moja napaka, ne? Kakšna je temperatura v dnevni sobi? V dnevni sobi je trenutno 22,5 stopinj. Kakšno je stanje na avtocesti? Na avtocesti promet poteka tekoče in ni informacij o zastojih. No, lahko pa pokažem tudi, kako deluje prevajalnik. Torej, na mesto chatbota bom izbral storitev prevajanja. Možnost imam zbire med Googlovim in našim prevajalnikom, kar uporabljamo pri testiranju. Ampak zdaj sem zbral seveda našega. Razvoj informacijskih sistemov je več kot le programiranje. The development of information systems is more than just programming. Brez podrobne analize je težko razviti kompleksne informacijske sisteme. It is difficult to break down complex information systems without a detailed analysis. No, tukaj je zelo dobra demonstracija tudi, kako težko je v resnici razviti dober sistem za simultano prevajanje. Ker se vsaka napaka, ki se v samem postopu zgodi, prenaša tudi naprej. No in če ste bili pozorni, ste videli, da je pri razpoznavi sistem narobe me razumel, ker jaz sem rekel, brez podrobne analize je težko razviti kompleksne informacijske sisteme. Očitno sem slabo izgovoril in me razumel razbiti in tako je potem tudi prevedel. Ne? It is difficult to break down
complex information systems without a detailed analysis, namesto da bi rekel, it is difficult to develop. No, sedaj vam bom pokazal še prevajanje oziroma pripravo podnapisov za televizijski program. To smo naredili v spet raziskovalne namene z dovoljenjem RTV-ja, da signal televizijski obdelamo in mu dodamo podnapise. In kot rečeno, je zgolj v raziskovalne namene. Izbral bom program 3 in karkoli pač je na programu, se bo začelo prevajati oziroma se bo pojavili podnapisi. Če je razbit narod fokusiran na neke zgodbe izpred 80-ih let, jih ne bo zanimala stanovanska politika, jih ne bo zanimala sociala, javno zdravstvo, domovi za starejše in tako naprej. Umetnost politike ohranja ta večen status quo, iskati neke sovražnike in se iti ta ping-pong znotraj tega. Čeprav govorimo danes o ustašu, zgodovinska dejstva so jasna, mi vemo, ustaška gibanja, domobranska, četniška gibanja in druga sorodna gibanja so kolaborirala z nacisti in fašisti in od tam vlekla na odih. Ampak dajmo iti naprej. No, to so bile demo predstavitve. Še nekaj besed o načrtih za naprej. V letu 2021 imamo v planu izboljšati modele, torej modele razpoznave, prevajanja in sinteze in gotovo tudi model, ki omogoča avtomatsko postavljanje ločil v tekst. Pri vseh teh modelih je še kar nekaj prostora za izboljšave in tudi kot ste videli pri demo programih, bodo te izboljšave dobrodošle. V naslednjem letu želimo izvesti tudi več predavanj v živo na različnih fakultetah in pridobiti realne odzive tujih študentov, s katerimi bomo ta testna predavanja izvedli. Nekaj aktivnosti pa bomo izvedli tudi na področju prilagoditve sistema tolmač za študente s posebnimi potrebami. Tako s tem jaz to predavanje zaključujem in se vam vsem toplo zahvaljujem za pozornost in vas vabim, če imate vprašanja, da nas kontaktirate na ta dva spletna naslova, ki ju tukaj vidite. Nasvidenje.